Ministrstva, skupčan, sam ministrstva, skupčan mogu igrati na razvođu preiskavaju i da se daje nekako da se nalije čistiga vina. Da se pove kakva je zadeva, tukaj se šlak sami prepričao, tako se vseh jednih tu na zadnji ljudi ima razne zgodbe od raznih imenitov, od raznih zaposlenih i tak naprej. Mislim da je počno tukaj konec. Bolje šutiš iš predsednik. Direktor doma Bato Pola, direktor biografike Vodič, državni svetnik, državni zbor, gledajte ga se znači. Gledajte ga, zgodaj nas nekaj sprejel, dao izjave, se pogovoril, da vidimo. Se pravi, nekaj je hodo tu narobe. Že mesec z njih intenzivno iščemo, pač moja namestitev. Na druge sem se obrnil že večkrat. Tudi pismeno, ko sem poslal pač pismeno te je pomenilo, sem en mesec čakal na nujno zadevo, na nujno dogovor, da sem odgovoril. Zdaj sem že en mesec, več pa mesec dni v Soči, spričamo okrog, prišljamo, prošljam, kdo na koncu zavračajo, mislim, kdo v koncu zavračajo. Zdaj, društvo, ki ima prostore, informacija, samo ni prevedena, v vasem nastropju, da sem vlastna znanja prazna, tako da je dom Bato Pola cel kompleks, ki mi bolj, takve primere in tudi informacije. Se pravi, oni so vam primili vsakršno pomoč? Tak. Društvo distropnikov je primili vsakršno pomoč? Ja, da bojo baš oni probali za socijalno delo, da bi se bojo probali za tam. Sad dejansko predlagajo nuje dvore. Društvo dobijo več kot milijon evrov vsako leto. Sam znaš, ko vam nas breve malo govorili, uradne ure. Ja, oni so baš bili obveščeni, da pridemo, ne vem, pustili so na pol odprta, ne. Če bi slučajno nekaj bil agresiv, pa da bi imali zgomo, da bi nas lahko obdružvali, da smo pa tudi nesedni na milice in tako naprej. Sam, ne, noter so in dejansko naprej. Ja, jaz sem imel točno tako situacijo in niso odprl. Enkrat sem prišel sveda noter prijatelj in sem me zato tožil za motenje posesti, ki so na konc zgubili. Dejstvo je, da so me izčrpali tega. Ampak tu spod imajo postoje, imajo radne ure do enih. Daniel je rezultat sistemske neurejenosti, problematiko, psihično kvalifikiranih ljudi. To ni v samem primeru, pač v teh je veliko, da se ljudje se ne upajo postaviti po robu. Invalidi so v Sloveniji pretežno zelo prestrašena bitja še. Imajo ustreznih zagovornikov, večina jih je v teh korporativnih društvih, ki skrbijo v bistvu bolj za svoje finančno stan, kot pa za blago, kot pravi statut, kot rečen javni interes. Najpogostejše so s tem, da nehajo izvajati svoje storitve, najpogostejše so to s prevozi, s tem, da mi, ki smo pa po njihovem najboljši in najbolj grazni, nas pa dejansko so mogli izključiti in to je tako nekaj časa in so škodile. Skratka, ne dobivamo nobenih storitve za več. Čeprav so plačane z javnimi sredstvi in so po sem v bistvu dolžni, da izvajate, storite, tako kot sem drugim šalim. Ene šalim. Ampak vi živite bolje, pravite? Ja, jaz sem graški 17 leti, ki sem od doma težko občanov. In na vse sreče sem postala moža in zdaj živim z njim in 18 let včera. Imam tudi dve osebne asistentke, tako da zdaj sem svobodna. Jaz vem, kaj je na odvisno življenje in vem, da življenje v domu je
meditirati. Kaj ta ti troši osnovne stvari? Kdaj boš vstal, kaj boš delal, koga imaš lahko na obisku in koliko časa. Mislim, to so za odrasle ljudi nepredstavljive stvari, da tudi prostor za predaje na večer po 2 ure čakaš, to se ne sme dogajati. In jaz zdaj vem, kaj je svoboda in zato se je vedno bojiti in zato je vedno da življenje. Tako da jaz Daniel vem, kaj, kako mu je, zakaj se bojim, zato sem tukaj, danes tukaj. Ker toliko imamo nekateri, bi mogli imeti vsi. Vsi imamo možnost, da se odločimo, da živimo neodvisno življenje in si sami odločamo in gojimo usodo in postanemo aktivni državljani. Ne da se počutimo breme sami sebi in breme družbi. Spodaj v pokličju imamo odprte vratne ure in lahko se tam vse pomente, da je Danijel več podobno. Mi hočemo do predsednika. On odloča. Zakaj pa rabim pol ure, da je to pa še povedal. Vlak s kamer, pa še nižje, pa tam je vlak šist na vrhu. Pa slik, če ki se že. Zdaj pa to ni ta glavnika, ne. Pa zdaj pa pač spet, ne, dvogi zaposleni, ne, spet oni na strada, ne. Sam ne padajo na ta trik. Že probujem. Od potesnikov noben, ko se noče iz treba. A ja, od naših? Niso odporili. Ne, zdaj smo gori, tretjem štrku. Zanimljeno prejel. Gospod, tudi smo bili, nismo nam odporili, koliko smo razgovor. Z novinari. Nismo nas spustili noter, čeprav je društvo javno dela v javnem interesu, a ne. In prišli smo sam po razgovor, nismo nam odporili, sam na pol so vrata odporili in sem dejansko, hotel se nas provocirati, a ne, da bi zač mi razbili, sam pač smo kulturni in nismo pač nič in dejansko hotel smo razgovor z njimi in dejansko ne spustijo nas noter. Čeprav smo član že vrsto let tega društva, a ne? Mm-hmm. Tako da, ne vem, pač preprečujo nam vstop, da se pogovorimo zaradi pač mojih pravic in mojih zadev, ko bi mi mogli pomagati, mi ne pomagajo, ne? In mi smo pač pripravljeni se spod pogovarjati, ne? Prej, bili smo tu dol. Žal sem, da se tole dogaja, tako da mislim, bi tudi moglo kako kriminalistično preiskavo zoper gospoda Šustičiča sprožiti. A on je noter, ja. Pa ja, ne ja. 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 Tlele pred vrati, ker so nas klicali, da ne bi bil eden od društva poškodovan.
bili se odpletaj, nismo prišli gore, ne? Ko smo nismo, niso odprli, pač trka smo, niso odprli. Pogovarjali smo, rekli, da bo odprli, tu so bili novinari, kamermani, vse. Nobena ni bilo noter. In smo čakali, drugi sveta. Po pa je kar nekaj prišel en, dva delič, pa nekaj gospodična, vrat so bila skozi dvena doprta. Je prišel ven in je zagrumal, jo, nosti, mislo, da bo nosim, in kamera je vse snima. In snima se dol in se vidi, da ni nič. In se vidi, da nijem dol. Kak? Kod je na kameri, da... Tale, ja, na kameri, se da to dobit? Se bo dol. Da vidimo. Kaj je bilo dejansko. Ja, glede na to pri tolkih novinarjih, da vidimo, kaj je bilo dejansko. Ja, je dogaja. Tu novine, da se je bilo neko gospodje leto ven, sam za ročik se držal veliko nosnim izlama. A vrata se bila skozi knjena. Se pravi, to bomo zdaj glede, imamo izjave s te strani, z ove strani. Fajn bi pa bilo, kjer je pač kitarska posnil, da vidimo, na koga se lahko obrnemo. Na pop TV pa Akana pridejo, za izbiti so. Ja, slišim, da vidim, da je prije, tako da bo lahko... Glede, to društvo je društvo v javnem interesu, reprezentativno. Uradne ure imajo od 11 do 13. Spodi ni nikoga, zgori so in odprejo. To je njihova dožnost, to niso privatni prostori, to so javni prostori in mi kreščani imamo pravico priti do teh prostorov. In zdaj ne vem, zakaj zdaj gre, da se nekaj obtožujejo, da smo ne vem komu kaj razbili, mislim, sramno jih bilo. Ejte, mi smo pač pošli na klic. Je bilo na 113, ja. Kako če da pač zberemo obvestila, da vidimo, kaj je na celotni stvari bilo. Kriminalistična preiskava bi tudi prosil, da se sproži. Na NPU je že prijava, že je vse. No, potem NPU na protikorupcijski komisiji. In tudi, če bi lahko vi reagirali, da se sprožijo, ker nisem šal, da se razlišče, kakje scenarije se dogaja in kakje igre se dogaja že vsa leta. In lahko pogledate poročilo, iz policijske postaje, iz ova, koliko je bilo prijave, iz vse, da koliko je bilo takih eskalacij na račun društva v zadnjih desetih letih. In tu lahko ena pritrdi, ko grejo na javno tribuno, javno se, in skozi vrata zapira, Ivo se jim skozi nastavlja takle gore z ožičko in jih ne pusti ne snimati, ne prijim zvam. In to se vrsto let dogaja. To se pravi, vi ste zadeve že prijavljeni na policiji? Ja, Elena prijavljena že policiji, Martina je prijavljena že policiji. Vete, gospod, postaj, mojte vedeti, v kakšni situaciji je Daniel. Daniel od četrtka naprej nima več kaj biti. Zato so dolžne institucije poskrbeti in mu omogočati do svoje življenje, da lahko bo se rito in živel. In on je obupan, mi smo obupani in zato smo tukaj pri instituciji, ki lahko in je dolžna pomagati. Oni so dolžni, oni dobijo več kot 2 milijona na leto, zato da pomagajo tudi takim, kot je Daniel. In on je član tega društva in je prav kot do in samota, da kaj imamo stati in prosil za pomoč, oni pa se omotavijo zdaj, ne vejo, kaj bi. Zdaj je lepo umil, jejo fosilo, mi pa kaj staramo. Pa še na vici imel tiši. In vi ste priča, da je Danielu nemogoče opravljati njegove javne funkcije, kar bi lahko tudi prevelik kvalificirali tole prijavo, kar ste dobili kontrakt. A razumete, kakšne situacije je? Ja, mi znamo, ni bomo zagotavljeno stopa iz stopa iz teh prostorov. Ampak to so javni prostori. To so javni prostori. Jaz sem član tega društva. Iz njih gospa je članica društva. Upam, da razumete, kako obupan je Daniel in v kakšni situaciji, da nima kje biti, nima mu ga kdo navecirati. Mislim, a sprav veste, o čem govorimo? Ne more rake dvigam, da bi jedo in zdaj kve se gospodje zapirajo pred nami, ki so dolžni, da nam pomagajo. In če so javni prostori, ne vem, zakaj ne moče poskrbiti, da pridemo noter. Mislim, ne razumem. Mi rabimo... Nikdo se ni, nišče se ni prišel delati vandalizma ali pa ne vem kaj. Sem pogovarjal, da se radi. No, sej, mi smo zdaj tukaj, ker smo bili klicani, da pač ugotovimo, ali je bil kršen javni red in mir. Ni bil kršen. Druga bilo srednjega, tako da... Vaša pravica pa je, da protestirate. Vrata so vrte zapahnjena in so jih lahko prilahko, da bi to kot prvo vrata, da bi bilo zelo zelo vrati, da je to nemogoče. Ne, samo, da se je super. To je moje mnenje. Mislim, da se vrati.